Dober dan. Moje ime je Tina Elršek in prihajam iz Nacionalnega inštituta za biologijo. Danes bom povedala nekaj o biodiverzitetnem odtisu. Dejstvo je, da je biodiverziteta živih organizmov pomembna za vse ekosistemske storitve. Večja je biodiverziteta, večja je odpornost ekosistemov na različne spremembe, ki nedvomno prihajajo. Naprimer, klimatske spremembe in druge antropogene spremembe. In ne glede na to, katere posege v okolje delamo, vedno je nek vpliv. So pa ti vplivi seveda različni. In tudi energetske storitve vplivajo na biodiverziteto na različne načine. Biodiverziteta je tako pomembna zadeva, da je prišla tudi v evropsko biodiverzitetno strategijo 2030. Na tem letaku so glavni poudarki te strategije in razlagajo, zakaj je potrebno zaščititi biodiverziteto. Prvič, ker je nujna za življenje, saj narava predstavlja kar polovico globalnega BDP. Zanimivo, ne? Denar na prvem mestu. Drugič, ker izgubljamo vrste hitreje kot kadarkoli doslej. Že v Tamarini prezentaciji smo slišali nekaj osupljivih številk, tukaj pa poudarjajo, da globalne populacije divjih vrst so v zadnjih 40 letih padle za 60%. In enemu milijonu vrst grozi izumrtje. In tretjič, ker sta biodiverziteta in klimatska kriza zelo tesno povezani, ne moremo reševati enega brez drugega. Strategija si prizadeva vzpostaviti vsaj 30% zaščitenega kopnega in 30% morja. Poleg tega pa si bo prizadevala tudi povrniti funkcijo degradiranim območjem. In v tem kontekstu gradnje novih hidroelektrarn se mi je zdelo zelo zanimivo izpostaviti tale cilj, da je treba povrniti 25 tisoč kilometrov evropskih rek v prosto tekoče reke. Če se sedaj fokusiramo na biodiverziteto v povezavi z energetiko, vemo, da so najboljše energetske možnosti take, ki povzročajo najmanjšo neposredno škodo naravi in biodiverziteti. In to so v teoriji tiste, ki uporabljajo najmanj zemlje in vode, zmanjšujejo onesnaževanje, zmanjšujejo razdrobljenost habitatov in imajo nizko tveganje za nesreče. Če hočemo dejansko zeleno energijo, potem je poleg energetskega in ogljičnega odtisa nujno upoštevati tudi vpliv različnih energetskih posegov na biodiverziteto. Vpliv na biodiverziteto je večplasten. Lahko gre za izgubo ali spremembo habitata, to je v največ primerih, lahko gre za obremenjevanje oziroma onesnaženje, lahko gre za invazivne tuje rodne vrste ali pa za klimatske spremembe, predvsem vpliv toplogrednih plinov. In nekaj pričakovanih izzivov sem zbrala v naslednji preglednici. Seveda pa si vsega tega v preglednici nisem mislila jaz, ampak je zapisano v vseh teh referencah. Dejstvo pa je, da v Sloveniji malo študij, ki bi ugotavljale vpliv energetskih posegov na naravo in ta vidik je potrebno izboljšati. Biologi pa lahko pomagamo meriti vpliv na biodiverziteto z biomonitoringi pred in po posegih, da ocenimo dejanski vpliv. Tukaj v preglednici primerjamo nekatere energetske vire v prvem stolpcu z njihovim energetskim odtisom v drugem, ogljičnim odtisom, ki je globalen v tretjem stolpcu in biodiverzitetnim odtisom v desnem stolpcu. Ta pa je lokalen oziroma regionalen in na tega imamo vpliv. Pa kar gremo pogledati tabelo. Naprimer, vsi vemo, da imajo termoelektrarne dokaj velik energetski odtis in ogromen ogljični odtis. Medtem, ko je njihov biodiverzitetni odtis dokaj majhen, gre predvsem za izgubo habitatov. Pri vetrni energiji sta in ogljični in biodiverzitetni odtis dokaj majhna. Pri velikih hidroelektrarnah pa je ogljični odtis dokaj majhen, medtem ko je biodiverzitetni odtis zelo velik. Gre za izgubo in fragmentacijo habitatov ter spremembo režima dviga temperature vode in padec kisika in zaradi tega so ogrožene mnoge vrste, tudi intersticialne zaradi zamuljenja.
Pri manjših hidroelektrarnah je seveda vpliv manjši in logično je, da pač večji delež reke hidroelektrarne zavzemajo, večji je ta negativen vpliv. Sončna energija ima podobne odtise kot vetrna energija. Biomasa ima oba odtisa dokaj velika. Nuklearna energija ima nizek biodiverzitetni odtis, ima pa nevarnost nesreč. Plinski terminali so pri nas problematični za biodiverziteto zaradi resuspenzije živega srebra iz sedimentov. Seveda pa prihajajo tudi nove tehnologije, katerih učinke pa je treba še raziskati. Že prej sem omenila, da biologi lahko pomagamo meriti vpliv na biodiverziteto z biomonitoringi pred in po posegih, da dejansko ocenimo vpliv sprememb, ki so se zaradi nekega posega zgodile. In ti monitoringi so lahko tradicionalni, kjer gledamo morfologijo organizmov v živo ali pod mikroskopom, tako kot vidimo na zgornjih dveh slikah, in pa molekularni monitoring, ki temelji na DNA. Nekaj primerov vidimo na spodnjih slikah. Tole je en poenostavljen prikaz določanja vrst na osnovi nukleotidnih zaporedij. Vsaka DNA je namreč sestavljena iz teh nukleotidov ACTG in na podlagi razlik v posameznih nukleotidih ali pa daljših odsekih genoma lahko razločimo med vrstami organizmov. In tukaj vidimo na primeru enega odseka DNA razlike v določenih nukleotidih, ki nam omogočajo razločiti med ostrižem, krapom in potočno postrvjo. Čeprav so te razlike majhne, so dovolj velike, da lahko ločimo med vrstami. Molekularni monitoring lahko temelji na DNA vseh organizmov, zato ker so vsi organizmi sestavljeni tudi iz tega bednega materiala. Celo tistih, ki jih še ne poznamo, ki jih še nismo odkrili, ki jim še nismo dali imen. In temu rečemo celokupna biodiverziteta. Zdaj, za večje organizme so take referenčne baze, kjer poznamo DNA teh organizmov precej dobre. Medtem ko je za mikroorganizme to stanje precej slabše. In to je mogoče največja omejitev teh metod trenutno, imajo pa te metode že zdaj zelo velik prednosti. Recimo, imajo velik potencial za iskanje endemitskih in invazivnih vrst, imajo veliko specifičnost in občutljivost, imajo tudi možnost prihranka časa in denarja, zato ker lahko v zelo kratkem času usporedno analiziramo veliko število vzorcev. In pa lahko zaznajo tudi tiste manj številčne vrste, ki jih je s tradicionalnimi metodami zelo težko ali pa celo nemogoče zaznati. To bi bilo zaenkrat z moje strani vse. Jaz upam, da sem uspela na kratko razložiti, zakaj je biodiverzitetni odtis pomemben tudi za energetiko in kako ga lahko merimo. Hvala lepa za pozornost in lep pozdrav!